Bitka bo 23.9., to je ta petek, v klubu glasbe Jazz in železniški postaji Kolodvorska 25 Postojna. Začnemo ob 10. zvečer, vstopnina je 5 evrov, razen če se prijavite, pol vam ni treba nič plačati, prijavite se pa lahko na bitka za postojno@gmail.com. Letos je parno število, spravi četrto, kar pomeni, da je tematski freestyle, ne gre za klasičen dis, ampak bomo imeli tematike na nek način že, kar smo jih navajeni, pripravljamo še kakšno presenečenje, ampak načeloma imamo oživljanje vloge, besede, potem bomo mogoče kakšna vrečka, s katere se jemlje predmete in tako vse tisti, ki ste bliže na večjih teh reperskih tekmovanjih, takšnih in drugačnih, približno veste, kaj vas čaka. 300 evrov je glavna nagrada. Okay. Pa letos planiramo, da bomo kaj razdelili tudi med drugo pa tretjo uvrščenega. Kaj pa tu bo, pa se pustimo presenetiti. Tekmovalci dobijo donoživno nagrade, kukor vsako leto, tako da iz Postojne ne grejo praznih rok. Letos, kar je novosti, je še to, da imamo 4 sodnike, trkaj. DJ Rajšter, DJ Sunny Sun in pa Burke. In sicer z namenom, da imamo skupaj s publiko 5 glasov, kar pomeni, da bo nemogoče prišlo do neodločene situacije, ker bo neparno število glasov, kar je bilo v zadnjih letih mogoče parkrat problem. Pa kaj še? Sod piva je zastojn, ne? Dokler se ne spije, ne? Tako malo, da prvabimo.